Aha, zdaj pa takoj zelena luč. No, vidiš, upajmo, da so noge vendarle ostale ogrete. Sveže, eksplozivne. Odločno smize, visoko je Timi, to bo izjemen skok naravno. Plašil sem se zaradi poškodbe, upajmo, da je vse v redu. Nevisoko na skakalnico je bil, grozno je izgledalo vse skupaj. Kako ga je še dodatno dvignilo? Mislim, da je dvignil roko, da je z njim vse v redu. To je najbolj pomembno. 161 metrov in pol. Rečemo. Ja, mislim, da tale tekma ni varna. Poglejte ta slog, to široko držo smuči in kako visoko je bil pravzaprav že na tistem delu, ko ne, prehaja tule skoraj da v ravnino do skočišče. To ni varno. Tule je Timi Zajc pokazal pogum, ki ga nima. Tako je zelena luč. No, vidiš, upajmo, da so noge vendarle ostale ogrete. Sveže, eksplozivne. Odločno smize, visoko je Timi. To bo izjemen skok naravno. Plašil sem se zaradi poškodbe. Upajmo, da je vse v redu.